da plesne korake in plesne veščine Barbara in Mauricio dobro vladata, sta pokazala tudi zdajle, temperamentna, vedno uneseta v svoj program, v svoj ples, vse, kar je možno, vsa čustva, vso izraznost in izredno plesna izraznost sta Italijana. Lani sta začela pisati zgodovino, ko sta osvojila prvo kolajno za Italijo med plesnimi pari, tako na evropskem kot na svetovnem prvenstvu, kajti do lanske sezone to ni uspelo še nobenemu italijanskemu paru. Letos pa torej zgodovino nadaljujeta s pisanjem in sicer upisala sta prvo mesto in naslov prvaka stare celine, ali bo tako tudi na prvenstvu sveta in prihodnje leto na olimpijskih igrah, bomo videli. Zanimivo je, da se krog najboljših širi, da ni vedno en par, ki je nekako že skoraj vnaprej določen, da bo zmagal. Letošnji nastopi so to pokazali, kvaliteta se širi, tudi mednarodna zveza vlaga nekaj denarja v izboljšanje situacije drsanja v nekaterih državah, podpirajo programe, vendar pa ne morejo najboljši čakati, da se drugi pridružijo, kajti res bi bilo nesmiselno, da recimo, kot je rekel tudi Cinquanta, najboljša dva, pri tem je mislil Prošenka in Jagodina, ne bi skakala štirikratni skokov, trojnih akslov in tako naprej, bi čakala, da bi vsi ostali tekmovalci bili sposobni to narediti. Jih je pa seveda če dalje več, to je dokazalo tudi to prvenstvo. Velika ekipa, ki pripravlja tale par, trije trenerji pa koreografinja v Courmayeurju in Milanu, oblikujejo svoje programe. Barbara in Mauricio sta bila letos Romeo in Julia, glasba iz tega filma, v glavni vlogi Leonardo DiCaprio, tokrat pa Barbara Fusarpoli in Mauricio Margaglio, vendar za svoj drugi del revijalnega nastopa naj bi pripravila nekaj iz filma Maska. Filmska glasba, izredno popularna, no in tule je že preobleka, ki jo vidimo. Uživo na ledu, sicer pa režiser kaže še nekaj najlepših delov njunega prvega nastopa. Kaj striptiza, kot kažeš?